Po enakih kriterijih. Hvala predsedujoči. Spoštovani plenum, evropska azilna politika ne deluje. Ne deluje za države članice, ne deluje za prosilce za azil. Predlagani svežen ukrepov in predlog sprememb dublinskega sistema je korak v pravo smer, a je premalo ambiciozen. Kot bi želeli celiti površinske rane, zdraviti simptome, ob tem pa pozabljamo na izvorno bolezen. Bojim se, da predlagana reforma ne bo preprečila nastajanja podobnih situacij, kot smo jih danes priča v Grčiji. Potrebujemo resnično skupen sistem evropskega azila, ki bo temeljil na pravičnosti in solidarnosti. Bremena ne morejo in ne smejo nositi zgolj države za zunanjo mejo. Mehanizmi za ukrepanje proti državam, ki ne sodelujejo, so nujno potrebni, a niso dovolj. In ne bodo dovolj, dokler se ne bomo zavedli, da gre za skupen evropski problem in da je edina prava rešitev sodelovanje vseh. Pri tem je pomemben izjemno tudi dialog z državljani. Če želimo delujoče in varne razmere na mejah in v naših državah, če želimo zaščititi temeljne pravice vsakogar, potrebujemo boljšo in vseobsegajočo reformo. In pri tem, dragi kolegi, ne gre več za to, ali zmoremo, temveč ali hočemo, da moramo, pa že predolgo vemo. Hvala lepa. Vielen Dank. Vielen Dank. Jetzt anderthalb. Voilà, Timothy Kirkhope, minuta in pau. President, Vice President. Gospod predsedujoči, gospod podpredsednik, gospod komisar, vse vas prisrčno pozdravljam tu in veseli me, da smo pri